pripravljeni na današnji praznični dan v Mestnem muzeju Litija. Tako eminentne zasedbe, kot je danes tukaj v naši predavalnici, v našem muzeju še ni bilo. Zato vam velja resnično en topel pozdrav. In pričeli smo nocojšnjo slovesnost z litijskim simbolom. Litijsko lipo, ki deluje že več kot 130 let in velja za drugo najstarejše društvo na Slovenskem. Če pa začnemo v slogu še enega, lahko rečemo, litijskega simbola, to je bil nekdanji učitelj in publicist Jože Župančič, pa bi nekako naš praznik začeli takole. Preko ježe se priplazijo prvi sončni žarki, ter sramežljivo objamejo sitarjevec in svinjo. Nad litijskim poljem se dvigajo meglice in odkrijejo stare strehe kozolcev. Preko Save nosi veter pisk vlaka in enakomerno drdranje železnih koles. V zvoniku cerkve svetega Nikolaja zvon šteje prve jutranje ure. Počasi se zbuja glavni trg. Stari most zaškripa, ko zgodni koraki prečkajo lesene deske in se čezen zapelje prvi voz. Pod njim šumi Sava, pljuskne ob johe in se zavrtinči v Škofovem tolmunu. Visoki predilniški dimniki lezejo iz megle. Graška Dobrava zasije v jutranjem soncu. Vlak je prispel na postajo. Dobro jutro, moje mesto. Torej Litija danes praznuje 65 let. V teh 65 letih je težko v nekaj minutah predstaviti ves njen razvoj, vse ljudi, ki so prispevali k temu razvoju in njenemu napredku. Zato bi se morda dotaknili samo tistih najbolj simbolnih dogodkov, najbolj simbolnih momentov in tudi najbolj simbolnih točk v mestu, ki so torej ostale za našimi prednamci. No, tole je torej Litijski glavni trg, sedaj Valvazorjev trg. Fotografija je ravno približno iz tistega časa, ko je Litija postala mesto. Namreč stojijo še hiše, Modicova hiša, ki je ni več, pa tole vmes gostilna Fortuna, pa tukaj je staro litijsko župnišče, pa Boriškova hiša. Torej ta levi del je danes zelo spremenjen, na novo pozidan. Ta desni del po tej strani pa je ostal vseh 65 let enak, oziroma lahko rečemo kar več kot 100 let enak, saj so hiše večinoma še iz preloma stoletja ali pa celo iz 19. stoletja. Nekaj utrinkov oziroma pogledov na Litijo iz tistega časa, torej iz Graške Dobrave, naša železniška postaja, postaja že od vsega začetka enaka, seveda obnovljena, vendar isti gabariti, torej ista zasnova, skladišče železniško, kot tudi poslopje same železniške postaje, razen to, da seveda je izginil tisti znameniti Pumpenhaus. En pogled iz stare pošte na Litijski most. Tudi tukaj je ta dostop do brega v tistih časih bil še zelo urejen, primeren. No pa in znamenita Svečeva hiša, ki je izginila potem po tistem znamenitem potresu leta 1963, ki je kar dobro spremenil lice Litije. Takrat je bilo potrebno kar nekaj stavb v same mestne jedre zrušiti, ker so bile pač preslabe oziroma preveč poškodovane za obnovo in so jih raje rušili in na njihovem mestu zgradili nove. No, ko so podirali Svečevo hišo, je prišlo tudi do kulturnih demonstracij. Mladina takrat se je uprla temu, da bi Svečevo hišo podrli, ampak seveda torej razvoj je moral iti naprej in Svečeva hiša torej je izginila. Tudi stara občina je izginila, prvotno je bila to osnovna šola,
leta 1912 pa se je v to stavbo preselila občina. Pred letom 1912 je zanimivo, da so župani imeli svoje pisarne v lastnih hišah. Torej so se županstva selila iz hiše v hiše, pri Mešku, pa pri Simončiču so imeli, pa pri Slancu, pri Mostu je bilo županstvo. Od leta 1912 naprej, pa ko se je šola selila v novo tedanjo, pa je tukaj noter torej, bila občina in pa žandarmerija tudi takrat. Še en tak območje Litije, no, ki je za tiste čase bilo zelo pomembno. Ostalo je v srcih mnogih, mnogih starejših Litijanov. To je bilo igrišče ob reki Savi, kjer so že pred vojno izvajali sokolske manifestacije. Takoj po vojni pa seveda, ko se je Litija pričela razvijati in se je pričel razvijati tudi šport, kajti v tistih letih je kar nekaj klubov se zelo razvilo. Ustanovil se je košarkarski klub leta 1953, potem atletski klub je zelo, zelo zaživel in je bil v 50-ih letih menda drugi največji atletski center v Sloveniji, oziroma tako so ga poimenovali. Skratka, to igrišče je videlo veliko, veliko slovesnosti, veliko tekem, veliko športnih prireditev in je potem izginilo ob izgradnji leta 1973, ob izgradnji novega betonskega mostu. Tole je pa tudi en pogled približno z tega igrišča, tega pogleda danes torej ni več, a ne, proti cerkvi in proti škofovi hiši, današnji kmetijski zadrugi. Ceste tukaj za sabo zdaj še ni, tudi te hiše tukaj na levi ni več. Torej ta pogled na Litijo je sedaj ostal samo na starih fotografijah. Tole je pa pogled z Litijskega polja, na desni bolj slaba slika in na desni je tista kapelica in potem tam naprej sama Litija. Nekako bi lahko ob tej fotografiji prebrala iz leta 52 iz Zasavskega vesnika, ko je novinar Zasavskega vesnika prišel v Litijo in se je ustavil tukaj pred to stavbo. Takole je zapisal: popoldne v Litiji proti koncu aprila. Vsa pokrajina za Savo je odeta v zelenje in cvetje. Ljudje hite z deli na vrtovih in polju. Iz poslopja Litijske gimnazije valove akordi ubrane pesmi. Ljudje postoje za hit pri svojem delu in mi zadovoljno kimajo pozdrav. Gimnazija nam nudi brezplačen koncert. V tem času namreč vežba 70 znanih grl Litijske gimnazije svoj program. Torej, te besede so se zapisale novinarju v aprilu 1952, torej tik zatem, ko je Litija postala mesto in seveda vsi mi vemo, da je glasba v Litiji imela vedno posebno mesto in tudi danes je tako, tej tradiciji se Litijani nikako ne moremo iznevjeriti. V tistih letih 1952-1953 po razglasitvi Litije za mesto, se je kar pospešeno pričelo graditi. Zgradil se je tega leta tudi, oziroma 53. leta je odprl zdravstveni dom nekdanji. To je bila zelo velika pridobitev za Litijo, kajti prej torej so bile zdravstvene storitve na voljo samo v zasebnih ambulantah pri zdravnikih. A ne? No, tukaj sem pa dala eno sliko legend litijskih, nekaterih boste najbrž prepoznali, če gremo z leve, Lajovic, potem Pleničar, pa Volk, pa zadej Jaka Konjar, pa spredaj Damjan in čisto na desni Vojko Vidovič. Torej, to so te ljudje, ki so takrat v Litiji nekaj pomenili oziroma so se zapisali v zgodovino kot pomembni Litijani. Kultura je v tistem času bila kljub težkim časom po vojni obnove na zelo visokem mestu in tega leta 1952 za praznik 29. novembra je Litija dobila novo gledališko dvorano.
Pravzaprav ni šlo za čisto novo, kajti nadgradila in obnovila se je dvorana, današnja dvorana na stavbah in slovesno so jo otvorili torej na praznik Dneva Republike leta 1952. Tale slika je zanimiva tudi zaradi tega, ker je to fotografirano na torej nekdanji Varvarski ulici, danes seveda tudi ni. Takole bom rekla, mestna skupnost Litija je vedno, še posebej pa v zadnjih mandatih, zelo podpirala kulturno dediščino Litije. In to je bila že ena taka zelo pomembna, pomemben dogodek, kajti mestna skupnost je postavila spominsko tablo na hiši tukaj na glavnem trgu, oziroma nekdanjem glavnem trgu, torej Valvazorjevem trgu. Na Badjurovi hiši, torej v tej hiši sta se rodila znamenita Slovenca Rudolfin Metod Badjura. Potem seveda sledi kip Mirsada Begića, najbolj se zasledi, kar se tudi naredil je kip Borisa Pahorja, torej eden najbolj znamenitih slovečih kiparjev, še živečih slovenskih, že sedaj. Zato mislim, da smo lahko ponosni, da imamo Begićev kip tudi v Litiji, ki pa seveda ponazarja to našo čovnarsko stran, torej čovnarsko dejavnost, ki je dolga stoletja, da rečemo kot tisočletje, krojila življenje prebivalcem Litije in pa seveda tudi širši okolici in To življenje ni bilo slabo, temu čovnar, te dobi čovnarjena so rekli, to je bila zlata doba Litijanov in njihove okolice. Kajti zaslužki so bili kar dobri, donosni in že sam podatek, da je bila Litija eden od treh najpomembnejših glavnih čovnarskih centrov v Sloveniji, poleg Krškega in poleg Zaloga in pa tudi največ lastnikov največjih savskih ladij, tombasov je bilo iz Litije ali pa iz Kresniških Poljan. Potem obstajajo torej dokazi v Zagrebškem in Beograjskem arhivu. No in pa seveda Litija je v zadnjem obdobju dobila tudi mestni muzej, ki ga pa mestna skupnost tudi že v prejšnjih mandatih je zelo, zelo podpirala. V enem prejšnjih mandatov je bilo tudi podpisano tisto za nas zelo dragoceno pismo o nameri, ki sta ga podpisala tudi mestna skupnost Litija in pa občina Litija, ter tedanji Zavod za kulturo, da se v prostorih stare sodnije uredi mestni muzej. In to se je seveda tudi uresničilo. K temu torej mestna skupnost zelo pripomore in seveda smo ji zaposleni v muzeju zato zelo hvaležni, kajti mestni muzej je tisti, ki nas uči in ki nam nekako kaže pot, oziroma kaže naše korenine, ki so nam pa vsem skupne. Niso tvoje, moje, leve, desne, rdeče, bele, ampak so pač naše korenine in to je tisto, česar danes najbolj potrebujemo. Morda za konec še eno taka malo hudomušen članek, ki pa kljub vsemu ponazarja odnos do kulture takrat, torej tistega 29. novembra 1952, ko so otvorili dvorano na stavba, je Litija je dobila na praznik Republike novo gledališko dvorano. Otvoritev dvorane je bila najlepša manifestacija na predvečer rojstnega dne Republike. Da se naši ljudje zanimajo za take nacionalne manifestacije, dokazuje to, ker je bila nova po prvotnih zamislih dovolj velika dvorana že pri prvi priliki ob otvoritvi premajhna. Zdaj bomo imeli po zaslugi požrtvovalnega predilniškega kolektiva na razpolago dvorano tudi za gledališke nastope večjega obsega. V bodoče bo treba v dvorani poskrbeti tudi za rediteljsko službo, saj nikakor ne gre, da bi med slavnostnim delom povzročali otroci nemir, odrasli pa kadili. Naš cilj naj bo ob visokokulturnem programu tudi visokokulturna publika. Torej pred 65 leti. Torej, kaj ne rečem v imenu mestnega muzeja Litija, srečno naše mesto in upam, da bomo nadaljevali skupno pot ter skupaj gradili tako
mesto kot tudi skupnost, kajti ljudje so danes najpomembnejši in ljudje so tisti, ki to ki razvoj omogočijo in ga tudi izvajamo. Zato je enotnost in sodelovanje v tem trenutku najpomembnejša in mi smo veseli, da lahko sodelujemo z vsemi, ki v tem mestu delajo in tudi živijo. Hvala lepa. Vam odprejo, člane, sveta mesta skupnosti, ki so danes se stavili, da sem njih podržila, ker vse je, le vse je, moramo biti na svojih mestih, tako kot ponavadi. Še enkrat lepo pozdravljeni. Jaz predpostavljam, da poznate moje kolege svetnike v svetu v tem mandatu, ne bi zdaj predstavil jih, ampak gre to, da je slavnost na to seja, je pa še vedno seja, bom samo prebral dnevni red, ki ste ga seveda tudi dobili vi, ne, s tem namenom, da vam povem, kako približno bo potekala zadeva. Uvod smo že slišali, ki je pripravil ga mestni muzej, Litija v obdobju 52-2017, Druga točka, nagovor predsednika MSL in razprava, ki jo bom dal vam potem na razpolago. V tretji točka, podelitev priznanj v 25-letnici otvoritve športne dvorane Litija. Četrta točka, zaključek. Upam, da in verjamem, da se strinjate s tem dnevnim redom. Če dovolite, bi jaz kar začel z nagovorom, to se zaostanem. Spoštovani kolegi iz sveta mestne skupnosti, spoštovani župan Franci Rokavec, podžupanja, častni občan občine Litije, ki se je zad skril Mirko Kaplja in vsi prisotni občinski svetniki, vsem vam želim lep pozdrav na tej slavnosti seji sveta mestne skupnosti Litija. Danes praznujemo praznik mesta. 12. april 1952 je namreč naš trg postal naše mesto. Še posebej je praznik vreden obeležanja letos, ko praznujemo, če lahko temu tako rečemo, 65. rojstni dan mesta. Prav bi bilo, da meščanke in meščani svoj praznik vedno primerno obeležimo. Zavedam se, da smo na tej točki vsi, tudi smo tu prisotni, pa še mogoče kdo, ki smo družbeno-politično aktivni v mestu zatajili, kajti v preteklosti smo premalo podarili ta praznik in pomen mesta Litije, ki ga ima v občini Litija. Mesto je gospodarsko in urbano središče občine, v katerem nas živi skoraj polovica vseh prebivalcev občine. Mesto ima zato velik pomen in je prav, da to dejstvo izpostavljamo ne samo takrat, ko obeležujemo okrogle obletnice. Občinski svet občine Litije je namreč 22. februarja 2007 soglasno sprejel odlok o posebnem statusu mesta. V njem je jasno zapisano, da je Litija občinsko središče, da je mesto Litija občinsko središče in da je zaradi posebnega statusa, ki ga ima mesto za občino, potrebno Litiji zagotoviti usklajeno izvajanje nalog iz pristojnosti občine in organov mestne skupnosti. Žal sam ugotavljam, da odlok o posebnem statusu mesta Litija še ni zaživel v taki meri, kot bi bilo potrebno za celovito dobrobit mesta. Ker v svetu mestne skupnosti Litija v tem mandatu verjamemo, da nikoli ni prepozno in prav je tako, je svet mestne skupnosti Litija v tem mandatu podal pobudo na občino Litija, da bi skupaj naredili korak naprej v tej smeri. To v praksi enostavno pomeni, da občina Litija in mestna skupnost Litija skupaj sodelujeta in usklajujeta vse naloge in aktivnosti, ki se nanašajo na mestu Litija, na njen gospodarski, športni in kulturni razvoj. Mesto je v zadnjih 10 letih močno spremenilo svojo zonalno podobo in to na bolje. V samem mestu Litija se je v zadnjih letih veliko gradilo in tudi zgradilo. Zgrajena je bila velika in lepa osnovna šola, pa osrednja čistilna naprava in novo medgeneracijsko središče Šmec, če ne vedem samo največje investicije v mestu, ki so se izvedle v teh zadnjih letih. Trdim, da so vse te tri navedene investicije nesporno pridobitev za mesto. Žal pa bodo ti objekti zaznamovali tudi finančno stanje občine v naslednjem desetletju. Moram podariti tudi prostor, kot tega smo sedaj, namreč končno smo v Litiji dobili tudi mestni muzej, za katerega so se posamezniki trudili že skoraj 100 let, a nikoli ni bil pravega posluha zanj.
Ravno zato je primerno, da 65-letnico mesta obeležujemo v teh prostorih. Za mesto, samo mesto je muzej velika pridobitev, ki se je večina še ne zaveda. V muzeju lahko izvemo, kdo smo, odkot prihajamo, uči nas vrednot in vrlin spoštovanja, strpnosti, sodelovanja. Skozi zgodovino se učimo in skušamo biti boljši, saj nas zgodovina uči, da ne ponavljamo starih napak. Sam menim, da bodo pravi pomen muzeja znale ustrezno ceniti šele mlade generacije, ki sedaj trumoma zahajajo vanj in se učijo iz dediščine naših prednikov. Dovolite mi še par stavkov, ker smo pač ena sej, o delu sveta mestne skupnosti Litija v tem mandatu oziroma v zadnjem letu 2016. V svetu smo nekako razdelili naše delovanje na tri sklope delovanja. In sicer, prvi sklop je aktivnost v zvezi z upravljanjem športne dvorane Litija. Jasno, podarek delovanja sveta je bil v letu 2016 je bil prav v tem, namreč gospodarjenje in skrb za športno dvorano Litija, ki je v 100% lasti mestne skupnosti. Ter še posebno na postopkih javnega zbiranja ponud, javni razpis pri iskanju novega upravitelja športne dvorane Litija. Veljavnost je namreč veljavne pogodbe z najemnikom športne dvorane Litija potekla 31.12.2015 in pač je bilo potrebno izvesti nov javni razpis. Po upravljenem drugem postopku javnega zbiranja ponud smo v mesecu maju 2016 sklenili oziroma podpisali novo pogodbo o najemu večnamenskega objekta športne dvorane Litija za obdobje 5 let in to s podjetjem SPL DD, ki je bil tudi edini prijavitelj na obeh razpisih. Skupaj z upraviteljem se je mestna skupnost v letu 2016 tudi prijavila na javni razpis za sofinanciranje investicij v posodabljanje športnih objektov in vgrajene športne opreme v letu 2016, ki ga je razpisalo Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Na razpisu mestna skupnost žal ni bila uspešna, saj je bil v skladu za razpisno dokumentacijo glavno merilo za izbor višina vrednosti investicije. Tako, da so bili pri izboru sofinanciranih športnih objektov v prednosti občine, ki so se prijavile investicije v športno infrastrukturo v večji vrednosti, kot bi lahko to storila mestna skupnost. Mimo grede, oziroma Medklic, v letu 2017 bodo to popravili in mestna skupnost se bo verjetno spet prijavila, kajti javni razpis za sofinanciranje športnih dvoran je tisto, kjer lahko mesto pridobi neka dodatna sredstva in posodobi tak naš športni objekt. V drugem programskem sklopu, ki ga izvajamo v mestni skupnosti, ki zajema dogajanje na širšem območju mestne skupnosti Litija, je svet organizacijsko in finančno pomagal pri organizacijah in pri izvedbi športnih, kulturnih in preventivnih dogodkov ter projektov, kateri izvajalci so bile društva, klubi in javni zavodi, ki imajo sedež na območju mestne skupnosti Litija. Tretji programski sklop našega delovanja pa je obsegal sodelovanje v obliki pogovorov in sestankov z občino Litija na vseh ravneh in področjih, ki se izvajajo na področju mestne skupnosti Litija. V letu 2016 so potekali pogovori sveta z občino pri cestnem režimu na področju Rozmana trga in pri postopki za postavitev ograje med športno dvorano Litija in blokom CKS1. Svet mestne skupnosti je v tem mandatu iz preteklosti podedoval kar nekaj nerazčiščenih zadev svojo ustanoviteljico, nekaj zadev pa smo po pregledu dosegljive dokumentacije sprožili tudi sami. Želimo si, da bi do konca mandata razrešili vsa odprta vprašanja. Če mi dovolite na koncu še povem kratek program dela do konca mandata. Izvajamo že aktivnosti, kot prvo že izvajamo aktivnosti za postavitev replike Litijske kapelice. To je ta kapel, ki smo jo videli tudi na predstavitvi, ki je po zadnjih ugotovitvah strokovnjakov iz Ljubljane 100 let starejša, kot se je domnevalo, saj je njen nastanek sega v konec 18. stoletja. In na njeno slabo stanje so že desetletja opozarjali meščani, neuspešno pa so se s tem problemom ukvarjali tudi vsi prejšnji mestni sveti. Potem, kot drugo, lahko rečem, da smo aktivni in si želimo postavitev LED zaslona oziroma ekrana na zahodno stran športne dvorane z namenom učinkovitejšega obveščanja meščanov o različnih kulturnih, športnih in drugih prireditvah v mestu. Interes in to željo za postavitev reklamnega LED zaslona so izrazile tako športna kot tudi kulturna društva v mestu.
In kot tretjo, nekako seveda nameravamo še na tudi v prihodnje nadaljevati s finančno in organizacijsko pomočjo pri organizaciji in izvedbi športnih, kulturnih, drugih dohodkov mestov, če samo izpostavim te, ki so se že, kot temu rečemo, na vednicah prijeli, Litijski tek, Tačko festival, novoletna obdaritev otrok iz mestne skupnosti, Miklavževanje v organizaciji Župnije svetega Nikolaja in podobno. Tudi toliko z moje strani, sedaj pa vabim na govoru župana občine Tira Francija Rokavca, da mogoče spregovori nekaj besed v današnjem prazniku. Prosim, župan. Ja, lep dobar dan. Vsem navzočim. Najprej seveda lep pozdrav predsedniku mestne skupnosti, članov mestnega sveta, častnemu občanu, gospodu Mirku Kaplji in seveda vsem gostom, vsem, ki ste danes na tej slavnostni seji tukaj v Litijskem muzeju. Zagotovo je izbor za to prireditev bila povsem na mestu. Prav muzej je tisto mesto, kjer se zavemo svojih korenin, korenin naše Litije. Zagotovo je prej na začetku zelo z veseljem poslušati kustosinjo gospod Heleno Hautman, ki je nam razložila veliko breku o, se pravi, nastajanju našega mesta. Sveda so tukaj prisotne eminentne osebe, ki ste zelo veliko storile za to mesto v preteklem obdobju. Enostavno, Litija se je spreminjala, Litija se zelo spreminja in zagotovo se spreminja na lepše. Mnogokrat pride do tudi kakšnih iskric in težav. V uvodu to sejo sem navrgu nekaj, se pravi, proste razprave za nekaterimi udeleženci, tudi z gospodom Janezom Kresom, ki je že dolga leta tukaj prisoten v tem Litijskem krogu. Dejstvo je, da skoraj pri vsaki zadevi so se kresala mnenja v mestu, ampak Litija je lepo mesto. Litija se iz leta v leto lepša. Z Litijo imamo skrb. Vsak na svoj način in seveda tukaj najprej velja zahvala mestni skupnosti, vsem, se pravi, tistim meščankam in meščanom, ki ste naredili v preteklih letih, ki ste preko ključne poteze in korake za razvoj tega mesta in tistim, ki danes tudi pač delate na tem, da Litija postane res tisto pravo mesto, ki se ga tudi želimo in kjer je tudi prijetno bivanje. Načrtov tudi za naprej je veliko. Eno od teh je zagotovo od prioritetnih prav ta hiša. Pričakujemo, da bomo postorili vse, da še v tem mandatu se prične za obnovo, se pravi, potrebnih kletnih prostorov za, se pravi, tisto pravo ureditev tega Litijskega mestnega muzeja. In zelo se želimo, da bi dosegli tudi in pridobili potrebne evropska sredstva, da bi začeli odpirati za javnost tudi ta naš hrib Sitarjevec, ker tukaj so tiste naše korenine, kjer lahko Litija ponovno privabi, se pravi, tisti pomemben potencial, ki ga je že nekoč tudi imel. Jaz si želim, da bi ob 65-letnici mesta, da je to dogodek, ki bo vsem nam ulil novih moči, nove energije pri gradnji mesta kot povezovalnega elementa širšega območja v osrednji Sloveniji in da bomo tudi v prihodnje in da bomo lahko našim zanamcem predali sporočilo mesta Litije in širšega območja
da bomo z veseljem lahko rekli, tu smo doma v srcu Slovenije. Vse najboljše in čestitke v prazniku. Jaz bi preprezni bi ne dal besedo še ostalim kolegom, članom sveta mestne skupnosti in seveda vam tudi tam, če hoče kdo kaj reči, bi prosil, da se nekako glede na to, da še nekaj imamo programa, umejimo na neko kratko razpravo, da bomo končali v nekem zmernem terminu oziroma času. Tako bi pozval, da prvo seveda kolega svetnike, če hoče kdo kaj komentirati oziroma povedati o tem prazniku mesta, ki, kot je tudi župan povedal, pa sam se strinjam, ga premalo podarjamo, premalo o njem govorimo in naj se od danes naprej to spremeni, če ima kdo kakšno na to temo, bi prosil, da kolegi kakšno rečete, potem bi dal pa besedo našim gostom. Podpredsednik začel. Prosim. No, jaz bi se dotaknil, mislim, enega detalja. Omenjena je bila Litijska kapelca in je bilo to, bom tako povedal, že v prejšnjih mandatih in že v letu 94 se je pripravljala, so bile ideje od meščanov, da se ta zadeva uredi. No, potem je ta stvar nekoliko zamrla. No in vsak mandat dejansko so svetniki mestne skupnosti to zadevo poročvali, hotel, da se zgradi ponovno, vendar do tega ni prišlo. No, v tem mandatu smo pristopili k tej zadevi. Moram povedati, da se zelo zahvaljujem uspeh Abonovi, da nam je pomagala pri določenih stvareh, ker kapelca na zuni bomo odkrit povedal, da zgleda čisto neka podrtija, neka nevrednost, nek moteč element na vhodu v Litijo. Ko je gospa Haubana poklicala iz arhiva določen ljudi, so to zadevo pogledali, smo bili na licu mesta in se je ugotovila, dejansko po teh besedah maščanov so rekli, to je Volkova kapelca, tam iz 1900. Nekdo je se obljubil, da bo pač po vojni, če bo preživel, to postal, vendar to ne zdrži. Dejansko je ta kapelca bila postavljena 1784-85, lahko da je še prej in dejansko se v arhivih se je ugotovil v teh mapnih kopijah, ki so takrat obstojale. To se pravi mapna kopija izpred petih let, ni nikjer urisana, po petih letih je urisana točno ta kapelca. Ugotovilo se je, ko je pač stroka pristopila, da je bila ta kapelca imela slike, to se pravi freske, sicer so uničene in istočasno zelo zanimivo, da so bila ta okna vsa odprta, da je nek poseben stil. Kdo jo je postavil, se še ne ve, probali bomo to tudi ugotoviti. No in tako vidimo, da iz ene navadne podrtije ugotovimo, da imamo tudi neko zgodovinsko vrednost, ki nam stoji dejansko pred nosom, gremo mim in ugotavljamo. No, nadaljevali bomo s tem, da bomo to probali proučiti, probali bomo ugotoviti dejansko, kdo je postavil in seveda potem postaviti, ker obnoviti se tem kapelce ne da, postaviti repliko, porabil se bo pa tudi material, ki je v tej kapelci, uporabo za to repliko. Tako da bomo za namce pustili neko zgodovino, toliko bi jaz imel. Hvala. Hvala za to razpravo. Mogoče hrido? Če lahko vam par stavkov. Prosim, Sandi. Z moje strani bi sem tako rekel, da danes življenje v mestu se spreminja. Zahteve, maščanov, v vsakem trenutku, kako preko so drugačne. Kot smo že rekli, je mesto vsak dan lepše. Pak jaz bi želel, da se kljub z vsemi skrbmi, ki jih ima in občinska uprava in mestna skupnost, še zmeraj z vsemi problemi ustvarja nek pozitiven odnos, dialog. Jaz pravim tako, nekaj kakšna trda pogajanja ne smejo biti nek nesporazum, ampak mora biti iskanje cilja. Ker glede na to, da je bilo res veliko storjenega v mestu, lahko smo ponosni na vse to, kar je povedal predsednik Dušan, pa bi rekel tako, ne, do konca mandata dajmo združiti energijo, moči, da tiste nesporazume, ki smo jih do zdaj nekako prikazovali, kot nerešljive rešimo, ker jaz mislim, da samo z dobrim dialogom, poslušanjem in tudi sprejemanjem različnih mnenj lahko pridemo korak po korak po korak do boljšega življenja v mestu. Mislim, da noben si ne želi, da bi ta mesto bil kot razdeljeno med vasjo in mestom, ampak povezava tako vas, mesto, seveda pa je tukaj veliko več enih potreb,
krajanov tako po raznih parkirnih prostorih, rekreativnih površinah, kulturnih površinah, dogodkih in glede na denar lahko naredimo toliko, kot je pač možno, ampak moja varianta je v prihodnje, da problemi bojo in problemi so, ampak če jih hočeš rešiti, jih praktično ne more biti veliko. Hvala za to pozitivno razpravo. Mogoče še kdo od nas, če ne bi dal cenjenim gostom, mogoče do še kaj v mestu, kakšno tako konstruktivno, oziroma gledam, da imate nekateri več izkušenj, ki mi ste tudi starejši, zato mogoče, če ne, bomo šli pač kar naprej. Zdaj, vse so fine, so hitre konc. Mi imamo daljši tako med klic, vam povem, daljši bolj težke pa burne, ampak nič ne del, hej, so malo. Potem jaz predlagam, da gremo naprej in gremo na točko številka 3, podelitev priznanj o 25-letnici otvoritve športne dvorane Litija. Ja, prosim. Na nebu zvezdi so in so, a fat je na vasi, a fat je na vasi, boju, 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 boju. I src prihvarja jasni skriv, i src uzbuja spih od celoten postopek spremembe zazidalnega načrta,
na tem prostoru. Umakniti so se morale nekatere stanovanske hiše, torej, ki so bile tukaj v, na tem prostoru stale že kar nekaj desetletij. In tako so potem torej podpisali po vseh tistih postopkih, ki so morali biti izvedeni, so potem podpisali pogodbo za izvedbo oziroma izgradnjo z podjetjem SGP Beton z Gorje ob Savi. Torej sta torej oba direktorja in pa torej na levi Jože Mirtič kot tudi predsednik tega odbora za izgradnjo športne dvorane. Torej še nekaj fotografij, na katerih se boste seveda nekateri prepoznali, kajti aktivno ste sodelovali pri tem celotnem procesu priprave in pa izgradnje športne dvorane. No, in potem se je 2. novembra 1989 položil temeljni kamen. Tukaj torej predsednik odbora, Jože Mirtič, ki je bil, lahko rečemo, glavna gonilna sila, kajti treba je povedati in treba je podariti, da ob takšnih projektih je resnično potrebno veliko poguma in pa veliko spretnosti vodilnih, da nekako najdejo konsens oziroma skupen jezik z številnimi akterji. In tukaj lahko rečemo, da so tako odbor kot tudi občinsko vodstvo in pa celotno prebivalstvo mesta, takrat torej prebivalci obeh krajevnih skupnosti, levi mestni breg, očitno zmogli toliko modrosti, da so pristali na to, da ta projekt speljajo torej do konca s skupnimi močmi. In dejansko torej je še, temeljni kamen in dejansko se je takoj na to pričela tudi gradnja, večinoma v letu 1990. Zanimivo, da se je takšen objekt v bistvu speljal v dobrem letu, kajti naslednje leto 1991 je bila že otvoritev dvorane. To so utrinki same gradnje, ki je potekala skozi vse leto. Torej je še tisto malo bolj na začetku, ko so še prazen prostor, torej so že gradili. In tukaj pri takšnih stvarih, ko skušamo rekonstruirati same postopke, so pa izjemno pomembni, torej to pa je končni produkt tega projekta, ne, športna dvorana Litija. In tukaj pa zdaj lahko rečemo, da se zelo dobro uveljavi torej naslednji rek. Ne sprašuj, kaj lahko ta država stori za to, vpraša se, kaj lahko ti storiš za njo. In zagotovo so se vsi, ki so takrat delovali v torej odborih, v krajevnih skupnostih, kot tudi vsi prebivalci mesta Litije, tega zavedali in dejansko pripomogli k temu, da je bila športna dvorana Litija zgrajena. Ne brez težav, zagotovo ne. Vendar ustrajali so in jo tudi dokončali. V vseh teh letih se je v športni dvorani Litija zvrstilo ogromno odmevnih, tako športnih kot tudi kulturnih prireditev, ki jih sicer v Litiji ne bi bilo. Prišlo je ogromno znanih športnikov, reprezentanc, ekip, kot tudi slovenskih osebnosti, kot naprimer na Slovencu leta ali pa na kakšnih drugih prireditvah. Vsega tega ne bi bilo, če v Litiji takšnega objekta ne bi imeli. In zagotovo je Litija tudi s to dvorano še bolj postala mesto, kajti večnamenski objekti športne dvorane so atribut mest in torej zlasti, če pa še živijo, tako kot denimo živi naša športna dvorana, je pa to še toliko bolj dobrodošlo in za pozdraviti seveda. In tako jasno, da velja zahvala vsem tistim, ki so takrat prispevali, da je bila športna dvorana zgrajena, kot tudi, da je vseh teh 26 let delovala tako, kot še deluje.
Zdaj tukaj upozorim morda še na eno težavo, ki jo ljudje imamo. To je zbiranje arhiva, dokumentacije. Nikoli nismo imeli kakšnega centralnega arhiva. Je zelo težko je priti v Litiji do kakšnih podatkov. V muzeju se trudimo zbirati dokumentacijo. Nekateri so to že nekako spoznali in se odločili, da sami od sebe pridejo v muzej in prinesejo sem shraniti gradivo, ki ga morda bodo potrebovali v prihodnosti, bodi si raziskovalci, študenti ali pa samo občani, ki iščejo kakšne svoje korenine. No, in pri, točno pri tem projektu pa se seveda zelo zahvaljujemo gospodu Vidu Kramsajsu in pa gospodu Cirilu Bjeluhu, ki sta posredovala dokumentacijo, podatke, kot tudi fotografi, to je samo del fotografij, še več jih je, ne, vseh ne moramo prikazati, zato da smo lahko nekako pripravili vsaj ta majhen utrinek iz tistega obdobja, ko se je začela graditi športna dvorana Litija. Zagotovo smo lahko na njo ponosni in seveda hvala vsem tudi v našem imenu. Sedaj pa torej prosim predsednika Sveta mestne skupnosti, da podeli priznanja zaslužnim za ta projekt. Vseeno, še nekaj nadaljev pri temu, da je Helena dokaj izčrpna, namreč iz moje strani zahvala vsem, ki ste posredovali pisna, gradiva, dokumente, zapisnike, pa tudi ustna izročila. Z večinom z vami sem govoril, da sem dobil neko sliko, kaj se je dogajalo pred 30 oziroma 25 leti. In moram reči, da je bilo za mene zelo zanimivo, ker enostavno je tega, ker so se takrat pojavili iste težave, iste razmišljanje, iste prepreke, kot se danes na nek način. Kar mi je bilo zelo čudno, ampak tako je bilo in vesel sem, da so vsi sodelujoči, ne samo odbor, vsi ostali, ustrajali pri tem in naredili ta športni večnamenski objekt, ki še denem dobro služi. Kakorkoli že, če dovolite, bi še nekaj prebral uradnega. Namreč Svet mestne skupnosti Litija se je na svoji zadnji seji odločil in tudi sprejel sklep, da ob 25-letnici uradne otvoritve večnamenske športne dvorane Litija, ki je bila 9.3.91, podeli priznanja odboru za izgradno večnamenskega športne dvorane Litija s pravim imenom, če lahko temu tako rečemo, ki je maj dolg ime, jaz sem skrajšil, odboru za izvajanje in spremljanje programa krajevnega samoprispevka mesta Litija, tako se je namreč uradno imenoval ta odbor, in pa drugim tudi dosedanjima upravljavcema športne dvorane Litija. Če dovolite še nekaj svojih misli, športna dvorana Litija je 25 let delovanja kot večnamenski objekt, v katerem so se odvile številne pomembne kulturne in športne prireditve in kot eden najvidnejših mestnih atributov močno ukrepila status mesta in tudi vplivala na njegov razvoj. Zaradi tega članom odbora za izgradno športne dvorane Litija in sedanjim upraviteljem športne dvorane Litija podeljujemo priznanje za njihovo odgovorno delo, ki je v tem obdobju v športni dvorani pustilo močan pečat. Mogoče še nekaj kratkih kronoloških pojasnitev, zakaj je odbor in kako je ta odbor nastal. Namreč iz dosegljive dokumentacije sem pač prišel do tega, da, kar bom tudi prebral, da je 6. aprila 1989 sta predsednik skupščine krajevne skupnosti Litija Levi Breg Matjaž Urbanc in predsednik skupščine krajevna skupnost Litija Desni Breg Jože Hosnik sklicala skupno zasedanje skupščin krajevne skupnosti Litija obeh Levi in Desni Breg, na kateri so izvolili 12-članski odbor. To je ta odbor. Skupščina krajevne skupnosti Litija Levi Breg je odbor potrdila naslednjih 6 svojih članov. Andrej Kralj, Ciril Goluh, Marjan Sonc, Vid Pransajs, Franci Pretnar, Marjan Mali. Skupščina krajevne skupnost Litija Desni Breg je v odbor potrdila naslednjih 6 svojih članov. Jože Mirtič, predsednik, kot smo slišali, gonilna sila tega odbora, Anton Premožič Tajnik, Jože Hostnik, Milan Zmrslak, Alojz Muzga in Zvonimir Bric. Če še to povem, naloga odbora, tako je zapisano, je pa je bila spremljanje zbiranje sredstev krajevnega samoprispevka in pa izvajanje in spremljanje del po programu. Tako nakratko je bilo to preložitev z nekaj strani, ki sem jih tudi jaz povzel. V Svetu mestne skupnosti ocenujemo, da je ta odbor zaslužen, da je glavno zaslužen, da je ta dvorana še danes stoji. Zato bomo tudi podelili priznanje najprej članom odbora za izgradnjo večnamenske športne dvorane Litija.
Žal se izmed navedenih članov odbora se spoštovanjem spominjamo tudi že pri minulih, ki jih ni več med nami, in sicer Jožeta Mertiča, ki je bil predsednik, kot sem rekel, odbora, Francija Pretnarja, Andreja Kralja in Alojza Muzge. Sedaj bi pa jaz s tvojo pomočjo podpredsednik poimensko poklical, da prevzamejo priznanja člani tega odbora. Najprej Vid Pransalc, prosim. Če lahko prideš. Marjan Sonc. Marjan Mali. Anton Primožič, to ne. Tajnik. Pa nisi povedal, da si bil tajnik. Pa bo tajnik. Pa ne. Jože Kostnik. Milan Zmrzlak. In pa Cyril Golouh. Upravičil bo pač dobil osebno na dom, je pa seznanjen, sam se je upravičil, tako da njemu bomo dostavili to priznanje. Kot smo že omenil, priznanje za svoje delo pa dobita tudi sedanja upravljalca športne dvorane Litija, ki sta vseh teh leti skrbela za ustrezno stanje tega večnamenskega objekta. Zato bi prosil javno podjetje, komunalno stanovansko podjetje Litija d.o. in direktora Romana Ziglana, če prevzite se. In pa seveda drugi sedajni SPL Ljubljana DD, magister Franci Props. Da še enkrat čestitke vsem dobitnikom priznanj. Vendar bi na tem mestu pa v tem trenutku izkoristil priložnost pa še poudaril to, da je bilo v teh zadnjih 25 oziroma že 26 leti v letnem obdobju, kdo vse je vodil krajevno skupnost Levi Breg, krajevno skupnost Desni Breg, ter kasneje spet mestne skupnosti Litija, katere lastne športna dvorana Litija. Saj so bili posredno in neposredno odgovorni za njeno vrstilno delovanje in zdrževanje. Janez Kres, Ivan Blažič, Cyril Golouh, Ignat Štefarl, Bojan Železnik, Martin Brilej, Gvido Kres, tudi njim gre zahvala. Saj so svojim predanim delom pripomogli, da je naša športna dvorana ostala tako dobrem stanju, kot je. Za razumevanje, podporo in sodelovanje velja zahvala tudi tedajnemu predsedniku skupščine oziroma županu Mirku Kapli, saj je svojo ekipo aktivno sodeloval pri postavitvi tega športnega objekta in tudi kasneje pri njenem delovanju in upravljanju. In vsem velja hvala in čestitke. Zdaj smo pa že na koncu.
Na koncu bi pa mogoče zaključek, tudi zadnja točka, moram pogledati, ker dnevni red spremenjen. Zaključek. Ob zaključku današnje slavne sestanje pa bi nam vse skupaj želel, da naše mesto Litija tudi v prihodnje piše uspešne zgodbe v projektih, tako v gospodarstvu, v športu, v kulturi, sociali in na vseh podobnih področjih. Spoštovani, dovolite mi, da vam na koncu ob današnjem prazniku mesta čestitam in se vam zahvalim za udeležbo na nocojšnji slovesnosti, ter vas hkrati povabim na kozarček in prigrizek v hodnik, kjer lahko v neformalnem pogovoru oblikujemo nadaljno pot našega mesta. Včasih je tako lažje, vsi vemo. In naše lokalne skupnosti, da postane sodobna, strpna družba, v kateri bo prostora za vse in vsakoga. Srečno. Za tvoj bo pisan kot le mladost jo zna, za tvoj bo pisan iz polnega srca. Kakor pomladni dih od ruže kroži, srednji vrat raztrosi, tako naj pisan ta mladost veselje, Thank you.